Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sidi resnice. Danes je ponedeljek, 10. oktober, ko nastaja ta resnica. Lahko bi rekli nek način, na nek način dan zobozdravnikov, kajti danes imajo povsod po Sloveniji zobozdravniki tako imenovani dan odprtih vrat, ko lahko praktično vsak obišče vsakega od zobozdravnikov. In najbolj me seveda zanima, kaj točno pomeni ta dan odprtih vrat slovenskih zobozdravnikov. Tu sem veni od zobozdravniških ambulant, z mano je sestra Irena. Pozdravljeni, sestra Irena. Lep pozdrav. Vidim, da še ni neke gužve. Ja, pa se so bili, pa tudi še pričakujemo, ja. In zakaj pravzaprav imate dan odprtih vrat? Ja, gledajte, v prvi vrsti, vete, da zobozdravniki za neki bav-bav veljajo, ne, da se ljudje rešijo strahu pred tem. Pa ne na zadnje, vi morate vedeti, približno 15% Slovencev še nima svojega zobozdravnika, tako da lahko pride, se pogovori, pa mogoče pa si uredi tudi to zadevo. No in kak pravzaprav delate na tem, da bi se ljudje znebili strahu? Ja, pa čujte, to je pri nas gospod doktor, ne, on se lepo pogovori, tak sproščeni pogovor, fini, malo humorn tudi. A ja, humorn mislite? Ja, mislim, vete, to je Jezus, kaj pa je z vašo trojko levo spodaj? Jezus, kaj je narobe? Ja, nič, to se tak samo hecamo, ne? Ja, dobro, zanimivo je. Pol malo pokaže inštrumente te, pa danes, ker je dan odprtih vrat tudi, da recimo malo bzzz, lahko vklopite, da vidite, da to nič. A nekdo trka, gospod. Ja, samo malo, ja, napravi. Dobar dan. Ja, dobar dan. Ja, dan odprti vrat. Ja, izvolite. Zakaj danes vrata zaprta? Ja, na avtomat so gorba. Ja, pa odhakla, gori, če je dan odprti vrat. Ne morate nekaj predat, sto prepovedan, samo če prije sestra, ven, če pa dan odprti vrat. Ja, pa se odprto, samo ne mora pa prepihe, pa se skupja, stopte naprej. No, na vrste. Ja, ni vrste, zdaj tak, da lahko ste vi, ja. Čekaj, me ne je žogrnila. Kako to mislite? Zob me boli. Ja, te niste zdaj prav. Štiri travarce sem spil, glej, zdaj hitro, najprije, kdo, kaj nisem prav. Ja, to je dan odprtih vrat. Tu zdaj ne opravljamo posegov. Zakaj pa te imate dan odprtih vrat? Kaj pa te delate? Ja, da spoznate zobozdravnika. A kaj bo kdo spoznavo? Zob me boli. Kaj imam za spoznavat? Če je dan odprtih vrat, ki je kdo? Ja, doktor pač seznanja ljudi s tem poklicom, pa da se strahu znebijo. Dobro, zob me boli, ti pravim. Pa pravim vam, da ni namenjen dan za to. Ja, kaj, ko imajo ginekologi dan odprtih vrat, kaj se bolj dogaja? Sestra, tam gori je, pa vsi hodijo gledat, ali kaj? Koliko ven ginekologi nimajo? Ja, sveda nimajo, ker je to brez veze. Če imaš dan odprtih vrat, au, je bi, če imaš dan odprtih vrat, te pač, si odprt. Irena, kaj je to neko drenje? Enega zob boli. Ja, pa kaj si mu razložila, da je dan odprtih vrat? Pa dobro, kaj vi delate na dan odprtih vrat? Kaj delate? Razlagamo o zobozdravstvu. Ja, kaj? Ja, da spoznate malo bolj ta poklic, pa... Ja, te pa se ti vsej, pa te mi jaz malo povrto. Poviš pa ti mene nazaj, da mi vrneš v slugo. Zob me boli, au! Keri zob? Zadi, tudi desno spoji. Odprite usta. Au, ja, kaj pa te levo? Kaj levo? To se hecamo mi. Dobro, dragi dame in gospodje, kot vidite, pač stvar poteka, da nas ne bo zabiti. Da nas ne bo zabiti, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.